Oči nam silijo solzi, zamasi vzbujamo spomine, brezupne naše so želji. Prijateljem ob grobu zbrani, oči nam silijo solzi, zamasi vzbujamo spomine, brezupne naše so želji. Počivaj mirno, sladko spavaj, saj kmalu svidemo se vsi. Nad zvezdami poljan nakvečni, kjer mi gorja in ni skrbi. Počivaj mirno, sladko France Balantič, vprašanja iz podzemlja. Joj, mamica, zakaj smo brez denarja, da ti ne moreš sobece plačati, ne moreš kruha nam ustom dati, zakaj nam tesni molkle odgovarja? Nad nami videli smo gospodarja, podnevi na blazinah mehkih spati, zakaj pa ti trpeti moraš mati, zakaj te noč in dan življenje udarja? Zakaj ihtiš med dolge suhe prste in vročično strmiš med naše vrste in se potapljaš žgoč oči sijaj? Povsod je sonce in ljudje pojo, le nam in tebi je tako hudo. Joj, mamica, povej, zakaj, zakaj? Peter Milonik, greh zoper življenje. Huda jama ni le simbol največje človeške zavoženosti na slovenskih tleh. Je njen tragični vrhunec. Zbirati ljudi in jih žive zakopati, na stotine hkrati, je dejanje, ki nima primere ne opravičila in je v temelju, v vsakem posamičnem primeru, v nebo vpijoči greh. Kako se oblast lahko spozabi do te mere mimo prava in vseh civilizacijskih postulatov? Kaj so mislili izvrševalci kazni, ki so brez sodbe zazidali so ljudi? Morali so vedeti, kaj počnejo, saj so slišali ječanje odpisanih, ihtenje na smrt obsojenih, umirajočih. Jih niso presunili kriki zblaznelih žena, trepetajočih otrok, zlomljenih starčkov. Kako lahko ostane človek hladnokrven sredi tolikšnega gorja, ki ga je povzročil? Se ne zjoče nad svojim ravnanjem? Ali more v svojem srcu upravičiti množične usmrtitve, ki jih izvršuje, ker tako veleva režim? Niz vprašanj, a odgovorov ni. Ne znam si predstavljati teže krivde, ki jo po takšnih dejanjih nosi v sebi slovenski Kain. Kam se zateče poduševni mir? Koga prosi odpuščanja? Kdor je dvignil roko proti bratu, v sebi nima več miru. Trpi peklenske muke, medtem ko so žrtve v objemu večnega, saj so mučeniki Jezusovi najbližji prijatelji, navidezni zmagovalci pa, prepuščeni svoji krivičnosti,
dokler niso, če se spokorijo, deležni Božjega usmiljenja, ki izniči greh. Alojzij Grozde, domovini. Videl sem tvoje cvetoče ravnine, videl v njih lepe prijazne vasi, videl sem s snegom pokrite planine, hribčke in gričke in strme rebi. V polju zoreče žito šumelo, cvetje krasilo zelene trave, v drevju v grmičju vse glasno je pelo, s hribov so vriskale bele cerkve. Sveta si zemlja, ti blagoslovljena, si od najvišjega kralja neba. Ti z mojih dedov krvjo napojena, tebi vsa moja ljubezen velja. Tebi živeti in zate umreti, draga Slovenija, srčno želim. Ko ti še lepi gnizarja zasveti, v tvojih najsvetih tleh grob svoj dobim. Oče, mati, bratje in sestri, oče, mesta, trate in steze, pojmi skale večnega snega, to je moja domovina. Zdrava bodi moja lepa domovina, zdrava bodi moja lepa domovina. Zdrava bodi moja lepa domovina, moja lepa domovina. Prva pisem mladih sončnih dni, varovanka fantove moči, kreski sega meni do srca, to je moja domovina. Zdrava bodi moja lepa domovina,
moja lepa domovina. Zemlja rodna moja je tako, da če treba, pil se bom za njo. Zadnja kaplja mojega srca, to je moja domovina. Bodi moja lepa domovina, zdrava bodi moja lepa domovina, zdrava bodi moja lepa domovina, moja lepa domovina. Hvala vsem nastopajočim, hvala gospodu župniku, skratka vsem vam, ki ste danes na naši tej spominski slovesnosti. Na koncu bi se rad zahvalil našemu gospodu doktorju Matiju za čustvene, globoke besede. Hvala gospod Ogrin in naj bo to skromno darilce vam za naš obisk, naše borovnice in naše slovesnosti. Hvala. Ja, še enkrat hvala lepa vsem. Glede na to, da so tamle gospodinje pripravile tudi eno mizo, predvidevam, da smo prav vsi lepo povabljeni tja še na druženje in želimo vam lepo nedeljsko popoldne.